Očitno tekmo seveda med dvema zelo mladima moštvoma na obeh stranih vidimo izjemno dober nogomet, vendar gola še vedno nismo videli. Le kdo bo prvi zatresel nasprotnikovo mrežo? Rudi teče proti golu, branilci mu ne morejo slediti. Ali mu bo uspelo? Teci, Rudi, teci! Tu Rudi vse bliže golu. Okoli njega je polno branilcev, ga sploh lahko kdo ustavi. Rudi! Nožice napijajo in Rudija vzpodbujajo, naj teče še hitreje. Prav, Rudi. Ime mi je Rudi. Dobijanje množice in stadion, to sem si vedno želel. Včasih sem samo preganjal žogo po ulicah. Za svoj uspeh se moram zahvaliti fantom, ki sem jih spoznal v svojem rodnem mestu. Teci! Nangtasu. Rudi! Res, zelo sem vesel, da sem že kot otrok ljubil nogomet. Pot do uresničitve san. Si tudi v prejšnji šoli igral nogomet? Ja. Danes nas čaka pomembna tekma. Nimam časa, da bi se ukvarjal z neizkušenim igralcem. Pomembna tekma? Igrali bomo za uporabo igrišča. Za uporabo igrišča? Da. Za uporabo igrišča, kaj? Super. Usoda moštva Nankatsu je odvisna od rezultata današnje tekme proti Sjutecu. Fantje, imate odlične navijačice. Dajte gol! Pokažite vse, kar znate. Res. Ne pritiskajte na nas. Res, danes moramo zadeti. Res. Tiho bodi, ti si sprejel izziv. A se ne spomniš? Ha, Miran je kriv. Nasprotnik ga je provociral. Res, videl sem na lastne oči. Rekel je, da lahko uporabljamo igrišče, če mu damo gol. Samo en gol mu moramo dati. To je zvijača, s katero se nas želijo znebiti, vam povem. Zato moramo dati gol. Miran! Ne bodite tako potrti, fantje. Zamujaš. Mislili smo, da si se prestrašil. Pa kaj še? Zakaj bi se prestrašil? Miran, kdo pa je ta fant? Naš novi igralec. Srečal sem ga, ko se je vpisoval na našo šolo. Rekel mi je, da želi biti v nogometnem moštvu. Pa si ga kar pripeljal. On je naš 12. igralec. Ime mi je Rudi Novak. Vesel sem, da sem vas spoznal. Miran, pridi sem. Pridi! Kaj? Zakaj nisi pripeljal kakšnega večjega? Se zavedaš, da jim danes moramo zabiti gol? Vem. Za vsako ceno moramo zadeti, razumete? Res, zadnji čas je. A se ne zavedaš tega? Razumete? Za vsako ceno moramo zadeti. Ja! Dajte, no, dajte. Fabijanu moramo dati gol. Fabijanu? Še nihče mu ni zatresel mreže. Še nihče, a? Temu moramo narediti konec. Osmešil nas je. Presneto. Ne smemo jim dovoliti, da nam dajo več kot 10 golov. Kaj? 10? Ampak Miran, no, dejmo. Kaj je? Manjka nam en igralec, razumi vendar. Žal mi je. Včeraj smo se poškodovali na treningu. Pa saj to ni mogoče. Rudi, bi rad igral? Ja! Ti fantje se sploh ne zaslužijo, da bi jim rekli nogometaši. Tako slabi so. Vse moči dajte v napad,
Kdor ne bo napadal, gre z igrišča. Pierre, ti boš na golu. Prav. To je za nas dober trening. Vadite streljanje na gol. Velja! Velja! Ni slabo, Rudi, ni slabo, Rudi. Dobro ti gre. Ni rad, na katerem mestu igra. Vsi moramo nadomeščati Marinka. Rudi bo igral zadaj. Ja, branilec bo. Prav. Samo nikar nas ne oviraj. Prav. Takole. Začnimo. Ne želimo izgubljati preveč časa z vami. Kako? Miran! Miran! Če nam boste danes dali gol, boste še naprej lahko uporabljali igrišče. Nasprotnem primeru, samo jutri, tudi približati ne smete več. Jasno? Tiho bodi! Saj to že vse vemo! Začnimo! Ogrejte se! No, začnimo! Zakaj? Če ne bodo mogli več, boste šli na igrišče. Res? Pojdimo. V napad. Na Ankacu. Pojdimo. V napad. Na Ankacu. Žoga. Ej, jo že imam. Sneto. Žoga. Čujte se iz nas. Saj Fabian sploh ne igra. Ne zaslužijo si igrišča. Moramo jim dati gol. Uspelo nam bo. Dobro, in napolnimo mrežo, da ne bodo sploh nikoli več igrali. Čas je, da damo gol. Že prihajam. Takole! Takole! Kaj pa je to? Brava! Brava! Če vedno lahko zmagamo. Že prihajam. Presneto! Kdo je ta fant? Presneto! Oprosti! Goran, daj mi žogo. Gremo v napad. Prav. Kaj počneš, butec? Hvala! Joj, Goran! Jo že imam! Dobra poteza, Novi. Joj, znova ta mali. Bravo, Rudi. Le tako naprej. Boš tole branil. No, zadeni. Kaj hudiča? Dobra poteza, Rudi. Fantje, v napad. Nikar se ne bojte. V napad. Gol. Tako slabi so, da zadetek ni vreden tolikšnega navdušenja. Kaj pa se tukaj dogaja? Samo ena stran ima nekaj od igre. Odlično moštvo so. Moramo jim dati gol. In dali jim ga bomo. Tako je. Fantje, v napad! Nikar se ne bojte, v napad! Dekle ima prav. Vendar je nasprotnik tehnično res mnogo boljši. Zakaj ne vrne žoge? Žal mi je, kapitan. Kdo je ta mali? Ja, prepisal se je na tukajšnjo šolo, ne vem. Prepisal? Pierre, v gole pa sem prazen, streljaj!
Piero, gol je povsem prazen. Streljaj! Škoda. Malo je manjkalo. To je bil imeniten strel. Mali je odličen. Zanimivo postaja, zanimivo. To je bil odličen strel, Rudi. Zakaj nam nisi povedal, da tako dobro igraš? Prav ima. Samo tri gole ste jim zabili, fantje. V drugem polčasu jih zabimo kar 20. Najmanj 30. David in Teri, pazite na malega. Kaj, kar dva? Kar dva? Kapetan, to res ni potrebno. Res je. Je pač imel srečo. Tepci! Ne pozabite, če nam dajo gol, smo izgubili stavo. Malo je manjkalo, pa bi zadel. Pier, v drugem polčasu bom jaz stal na golu. Ste razumeli? Kako rečeš? Res zaigrali, kapetan. Kapetan, moraš res na teren, ali kaj? Kapetan, res moraš na teren? Mali se ne bo poigraval z mojim moštvom. Tega mu ne bom dovolil. Igramo proti državnemu prvaku moštvu Sjutecu. Na terenu so njihovi najbolj standardni igralci. Radi bi nas vrgli z tega igrišča, da bi tukaj potem lahko trenirala njihova rezervna postava. Norčujejo se iz nas. Prav čutim, kako se norčujejo. To bodo drago plačali. V drugem polčasu jim bomo zabili gol. Novi igralec Rudi je prikazal odlično igro. In niso nam mogli zabiti več kot 3 gole. Če ne bi bilo njega, bi nam vsaj 10-krat zatresli mrežo. Rudi, v drugem polčasu boš igral napadalca. Prav. Fantje, ko dobite žogo, jo podajte Rudiju. Prav. Za vsako ceno moramo zabiti gol. V napad! Gremo, fantje. Ej, Miran. Kaj? Kako? Prav tako bomo naredili. Fabian je končno prišel na teren. V napad! Rudi! Gremo na gol! V napad, Miran! Hvala! Daj no, Rudi, podaj! Presneto! Ne bo uspel sam. Mali veliko prispeva k dobremu napadu. Ne boste uspeli dati gol, boste veri, ne boste. Tiho bodi, podvizajte se. Napraj, Miran, napraj. Tepci! Prav, ja. Ni pomembno, koliko golov nam dajo. Če jim enkrat zatresemo mrežo, smo zmagali. Da vidimo, kako se bo mali otresel branilcev. Rudi, umakni se iz nedovoljenega položaja! Prav! Mali prihaja. Fabian, prihajam!
tebe. Ha, kar streljaj. Rudi, Rudi, streljaj, streljaj. Zanimivo postaja. Kaj bo zdaj naredil? Le, kaj bo zdaj naredil? Dobro me pokrivajo. Tako ne bom mogel streljati. Pokrivajo ga. Pojdi na kak drugi položaj, Rudi. Ja, kako? Miran! Tu imaš! Skočil je. Pa je šla v gol. Še vedno lahko pridem do žoge. Že imam. Zdaj ni čas za pijačo. Naprej! Naprej! Streljaj! Streljaj, če si upaš! Ustreli! Streljaj! Streljaj proti golu! Streljaj! Kaj se dogaja? Podal ti bom. Zdaj! Kaj, kam? Podal je. Zdaj pa gol. Ne možno! Njegova igra me navdušila. Hvala, Mali. Odlično je odigral. Mali me je premagal. Presneto, presneto, presneto! Uspelo nam je! Dali smo gol! Ljubek, odlično je odigral! Pomiri se! No, Fabian, zabili smo vam gol. Igrišče je vaše. Jupi! Jupi! Naša! Ej, kako ti je ime? Zdravo, Rudi sem. Rudi Novak. Rudi. Rudi Novak. Naslednjič me ne boš premagal. Nikoli več! Še enkrat ti bom poskusil dati gol. Pojdimo. Lepo se vidi, da Fabian ne prenese poraza. Nogometna žoga. Celo večnost že nisem igral. Tebi se lahko zahvalimo, da smo premagali Fabiana. Zelo ponosni smo. Moramo ti priskrbeti dres številko. Tole si poglej, Mali. Poglej. Ah!
Kdo je ta moški? Tako se strelja na gol. Odličen strel, gospod. Odličen. されてる。